Pozdravljeni, z vami sem Minka Gantar in danes nekaj pozitivnih sporočil, ker sem mnenja, da pozitivne energije nikdar ne manjka. Kakor opažam, se vsem v tem trenutku dogaja kar na polno in očitno zdajle meče neke stvari ven. Ja, vem, že dolgo časa maske padajo, že dolgo časa. In sem po eni strani tako vesela, ko vidim pri nekaterih, ko delajo svetlobne korake naprej, in pri nekaterih, ko se pa enostavno pokaže prav tisto, kar je, pač samo resnica, nič drugega. Veste, kaj se mi je zadnjič zgodilo, pač ta resnica. Toliko je bilo zanimivo, prej, ko sem razmišljala, kaj bom danes posnela, in se mi odpre knjiga, ko imajo čakre žur pri popkovni čakri. No, in popkovna čakra je povezana pač z energijo ljudi, ne vem, mame, staršev, pač to je energija popkovnice, tudi iz preteklih življenj imamo povezavo z določenimi ljudmi, tudi lahko preko popkovne čakre. To je v bistvu čakra točno tam, kjer je popek, in zadnja popkovna čakra je pa v bistvu na nasprotni strani, na hrbtu, in je črpalka za energijo. Se pravi, črpa to življenjsko energijo, ki je kot v posodi, ki jo imamo shranjeno med kolki, po hrbtenici navzgor. No, in logično, črpa to, kar pač nosimo v sebi, temeljna prepričanja, kdo jaz sem, ter vse ostalo, kar nosimo po družinskem deblu. No, in prav to, kdo jaz sem. Soseda je imela neko pripombo, v glavnem, nekdo se je meni pripeljal, vprašal je, če je sosed moj mož, pa sem samo rekla, Bog ne daj. V glavnem, in se je naslonila čez ograjo in je rekla, ti boš govorila o mojem možu, ti poglej sebe, ti si ločenka. In zdaj, če bi bila to moja rana, bi bilo tako, joj, Boga, jaz na drevo, v jok, in kaj mi je rekla, jaz sem ločenka. Ampak po drugi strani se pa rečem, jaz sem svobodna, a ne? To so oznake, ki jih imamo. In po drugi strani, kakor, mislim, se ni važno, kaj imajo, ampak znajo se zelo glasno pogovarjati in predvidevam, da je v bistvu samo to, da je poročena kot življenjski dosežek. No, in zadnjič sem pa z eno gospo govorila, mož jo žali in je njen program, da kdor je ločen, pomeni to osebni poraz. Dajte vi preizkusiti pač z mišičnim testom, če jaz zdajle sama preizkusam, ne? Jaz, ker sem ločena, je to zame osebni poraz. Ne, zame je to osebna zmaga, ker to pomeni, da če bi vztrajala pač v odnosu, kjer sem bila nesrečna, bi zadušila sebe. Se pravi, je to meni osebna osvoboditev. Ne, zdaj pa nekdo drug, ki ima pa to kot osebni poraz, in mogoče so se doma pogovarjali, recimo od malega je nekdo poslušal, ta je pa ločena. A ne? Ali pa mogoče že prej se prenaša po družinskem deblu, pankrt, lejo kurbo, cipa je. A ne, recimo, ženska po vojni, pa seveda tudi prej, se pravi, to je čas naših babic, no, mnoge ste takrat tudi mogoče tudi odraščale, ženska, ki je bila takrat noseča, recimo v 70 letih samska, to pomeni, da je bila kurba. In tudi prej, a ne? Tudi če gledamo, moja babica je nenazadnje bila noseča za mojo mamo in še ni bila poročena, a ne? In vse to vpliva na neke, a ne, ker ljudje znajo zelo dobro pomesti pred drugim pragom, predvsem se pa ne ukvarjajo pač s svojimi problemi. Ker ja, tisti, ki ima svojega, drugače ne moram reči, dreka preveč, pač gleda čez plot, kaj je pri drugih treba pokidati. No, in tisto, kar se pa mi ukvarjamo, je pa to, kar imamo mi sami za pokidati, ne? No, in zdaj, če se vrnem nazaj na popkovno čakro. Popkovna čakra dejansko črpa energijo in tisti, ki imate težave z visokim krvnim pritiskom, se pravi, da vam pritisk skače v nebo, imate jezo iz preteklih življenj. Se pravi, črpa temelj, a ne, temelj je poln jeze in črpa
ta črpalka, čakra Ming Ming, v višje čakre pač jezo. In tukaj je v bistvu povezano z visokim krvnim pritiskom. Kdor ima pa nizek krvni pritisk, je pa v bistvu predeluje iz preteklih življenj žalost. Veliko žalosti. V tem bazenu noter je sama žalost, mogoče obup. Recimo, jaz sem leta imela nizek krvni tlak in vem, da je bilo povezan pač s to žalostjo, z obupom. V preteklih življenjih sem večkrat naredila samomor, ker enostavno je bilo življenje tako težko. In spet, tudi vi preverite z mišičnim testom, samomor je rešitev. In če imate to v svojem programu, samomor je rešitev, veste, takrat, ko padeš, ko si popolnoma na tleh, pride tisti glasek, pa ti začne govoriti, da je naredimo konc. Dovolj je. Rešitev je. In tako naprej. Se pravi, z namenom, da bomo v tem življenju naredili korak naprej. No in seveda, veste, jaz na vrtu delam in pač drugače ne moreš, da slišiš, če se nekdo pač dere 2 metra stran, ne? In zadnjič prav isto poslušam. Življenje je borba. In to je točno to, kar obremenjuje popkovno čakro. Program življenje je borba, pa si mislim, pa se pa ni čudno, da se ves čas med sabo pobijate, ker če je borba, vsako jutro greste na fronto in se treba borbati. To je tako čudna beseda, a ne? Morajo se borbati. Zanimivo. No, v glavnem, če imate to v svojem zapisu, je čas, da to počistite, ne? Ker na nasprotnem primeru, oziroma za moje pojme, življenje je kreacija. Življenje je kreacija. Tako kot vrt, a ne? Nekaj posadiš, nekaj zraste. Življenje nekaj narediš, nekaj ustvariš, nekaj nastane. Pač tako grejo zadeve. In zdaj, če je pa življenje borba, pomeni pa, da imaš fronto. In verjamem, da pač to ni enostavno. Zato pejte preveriti to, kar imate v knjigi, ko imajo čakre žur, tukaj pri popkovni čakri, temeljna prepričanja, ki vplivajo na to, kaj imate za počistiti. Ker kako se pa odraža vse skupaj? Kronična utrujenost, pomanjkanje energije, nizka fizična in psihična energija, nizek imunski sistem, slabokrvnost, slaba prebava, krči v prebavilih, vnetje slepiča, zastajanje vode v telesu, težave s krvnim tlakom in nenazadnje kronova bolezen, kolitis, dejansko vse razdraženost črevesja in tudi vročinski oblivi. No in zdaj poglejte, kaj imamo za predelati, če imate vse te težave in tudi kandida, zakisano telo. Ljudje so barabe, ljudje so nepošteni, strah me je prihodnosti. Recimo tudi to, strah me je, da bi me partner zapustil, strah me je, da bojo moji otroci zboleli in umrli. Svet je krut, strah me je kritike in tako naprej. V glavnem ne bom vsega naštevala, imate knjigo, vzemite si knjigo, dajte jo pregledati, to je na strani 187, no pa gremo nazaj, pa na stran 87 in tukaj so pa afirmacije pri korenski čakri, ki delujejo na to, se pravi na ta bazen energije, kako jaz ustvarim več te življenjske energije. Se pravi tako, da v bistvu si potrjujem, kdo jaz sem. Jaz sem stvarnica svojega sveta. Zavedam se, da sem središče Božje ljubezni. Jaz sem moč mojega duha. Jaz sem sreča, zdravje in zadovoljstvo. Jaz sem del velike slike, del mogočnega procesa. Jaz sem boginja na zemlji. Jaz sem vir moje samozavesti. Jaz sem vir moje sreče. Jaz sem jaz sem vir obilja vsega dobrega. Jaz sem vir modrosti. Jaz sem vir ljubezni. In tudi, če imate knjigo, ko imajo duše žur, to imate pa pri moči besede jaz sem na strani 284,
jaz sem zdravje, jaz sem moč, jaz sem energija, jaz sem modrost, jaz sem ustvarjalnost, jaz sem uspeh, jaz sem mladost, jaz sem vitalnost, jaz sem ljubezen, jaz sem sočutje, jaz sem neskončno ljubljena. Vse, kar rečemo, jaz sem. In če še to je v bistvu Mojzesova koda, lahko tudi vzamete knjigo v roko, Mojzesova šifra, in v bistvu, če te kode izgovarjamo skupaj z dihanjem, se pravi, jaz sem, ki sem modrost, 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 jaz sem, ki sem modrost. V bistvu z dihanjem, če vi zraven še izgovarjate te kode, dobesedno to postajate. Zdaj poglejte, to, kar mi postajamo, in to je povezano s tem bazenom, kot sem rekla, ki je med kolčnimi kostmi, se pravi temeljna prepričanja povezan s korensko čakro. Vedno sem brez denarja, recimo, to je temeljno prepričanje. Nikdar ne moram plačati računov, to je temeljno prepričanje. Se pravi, če jaz zdaj želim ta bazen energije napolniti, je prva stvar, dajte si gor nekaj rdečega. Rdeče spodnje perilo, rdečo obleko, rdeče krilo, rdeče natikače, pač nekaj rdečega, kar je povezan direktno s korensko čakro. Jejte več rdeče hrane, paprika, recimo tudi feferoni nenazadnje, paradižnik in vsa hrana, ki vsebuje rdečo prano, se pravi rdečo energijo, brinove jagode recimo. In brinove jagode ne samo, da vplivajo na energijo korenske čakre, ampak vplivajo tudi na delovanje žolča, jeter, želodca, ki je pa dejansko ti organi so pa povezani s solarnim pleksusom pa s popkovno čakro. Prav brinove jagode, ta recept, ki je v knjigi iz leta 1887, da dejansko žvečimo vsak dan po nekaj brinovih jagod. To imate v knjigi, ko imajo čakre, oziroma ko ima življenje žur, imate noter recept, kako žvečite te jagode. Dala sem tudi to v knjigo, ko imajo čakre žur. V glavnem, kako to delate? V glavnem, vsak dan požvečite, začnete 4 brinovimi jagodami, potem drugi dan 5, tretji dan 6, tako vsak dan po eno več do 12. dne. 12. dan jih smete 15 in potem vsak dan po eno manj. In ta recept z brinovimi jagodami, to imate na strani 143 v knjigi, ko ima življenje žur. V glavnem boste videli, na ta način si boste pomagali do tega, da se stanje vaših temeljev pozdravi. Prav ta temelj. No, zdaj pa ta temelj je povezan tudi s tem, kako jaz vidim sebe. Recimo, da imam 50 kg preveč. In vsakič, ko se pogledam v gledalo, vidim sebe kot gmoto in rečem, koliko sem debela. Se pravi, definiram sebe, jaz sem debela. Enkrat je bila pri meni ena gospa na svetovanju, ne želi imeti nobenega partnerja, njen oče je bil grozen in se je odločila, da se ne bo poročila, in njen program je bil, potrebo imam po tem, da sem grda. In kaj to pomeni, zakaj je imela ta program? Ker to pomeni, da na ta način vsi zbežijo stran od nje in ima mir pred moškimi. Se pravi, v svoji duši nosi pa na splošno sovraštvo do vseh moških. In zdaj, ko vam vse to govorim, dajte prosim preveriti z mišičnim testom, tudi če se zdaj sama jaz preverim to. Se pravi, v svoji duši nosim sovraštvo do moških. Ne. In če pogledam, potrebo imam potem, da sem grda, ne, absolutno ne. Jaz se počutim dobro kot ženska in rada nosim krila. No, in smo spet pri korenski čakri, to boste pa spet najdali v knjigi, ko imajo čakre žur. Prav krilo je okras ženske. In nekoč so ženske nosile dolga krila, sploh vemo, da noše so povezane s temi dolgimi krili. Zdaj je poletje, lahko nadanete obleke
tudi do tal ne nazadnje. In predvsem ta dolga krila zaščitijo vašo prvo čakro, tudi spolno čakro. In recimo nekoč so stari ljudje znali povedati, da ženska, ki nosi prekratko krilo, vpliva na to, da se lahko nekdo priklopi na njeno spolno čakro. In v bistvu noše, ki imajo take dolga krila, so povezane s tem, da v osnovi zaščitijo žensko spolno energijo, po drugi strani pa da lažje ženska črpa energijo zemlje, ker ustvarja krilo okrog nje kot neko torzijsko polje, kot nek stožec, in ta stožec pomaga, da se napaja z zemeljsko energijo. In ta zemeljska energija jo pa mi ženske, ja, seveda potrebujemo, ker glejte, kje se ustvarja novo življenje, če ne v maternici? Kje je bazen te življenjske energije, kot tukaj noter, med kolčnimi kostmi? In če ti zmanjka te življenjske energije, si uvela roža, tako kot tista roža, ali pa recimo kot tista solata, ki ste jo posadili v vrt in se je v njene korenine zarila struna. No, tako da isto se zgodi pač z našo energijo. Zato zdaj, če nekako povzamem tale video, nasvet za vse vas, ki imate težave z življenjsko energijo. Poskrbite za to, da boste najprej preverili, kdo ti si, da preveriš temeljna prepričanja, da se nahraniš z rdečo hrano, da se oblečeš v rdeča oblačila in da predvsem pomisliš, koga imaš priklopljenega na svoje energijsko polje in da ga pač spraviš iz svojega polja. Mogoče zdaj pomislite, pa kako naj to naredim? Jaz vem, da me nekdo izčrpava, ne vem, hodim v službo in me vsako jutro šef takole stop na mene in sem potem tako, brez energije. Kako se rešiti tega odnosa? Prva stvar, dokler imam jaz naluknjano moje polje, o tem sem že govorila, se pravi, dokler imam jaz prepričanje, da nisem dovolj, ali pa da sem neumna, ali pa da si zaslužim kazen, imam v bistvu naluknjano mojo avro. In to je tako kot sod, kjer mi odteka energija. In ti ljudje, ki se znajo priklopiti na tvojo energijo, zaznajo, veste, tako kot plen. Enostavno zaznajo, kje imaš šibko točko. In te rani točno tja, kjer je tvoja šibka točka. No, recimo, spet se vrnem na sosedo, reka, ti si ločenka. In če bi bila to moja šibka točka, bi jaz podarila mojo življenjsko energijo. Tako sem pa enostavno rekla, da se razumemo, jaz imam dva soseda. Eni so, imam rada kot moje starše in sta taka srčka, tako jih imam rada, res, in sta druga dva, ki pa nista glih. No, tako, sem nekje v sendviču. Na eni strani svetloba, na drugi strani tema. In zdaj, kaj sem enostavno naredila? Nobene pozornosti, nobenega prepira, samo tisto, nič, ne pregovarjanja. To je prva zadeva. Če jaz želim ohranjati svoje polje močno, če se spustim na to raven ljudi, ki me želijo raniti, jim podarim energijo. To je pač, ona govori svoje rane, v redu, in jaz sem enostavno šla z vrta in je to. Tako enostavno mir ohranjaš. Če imate takega človeka doma, ne vem, partnerja, ki vas na vsak način želi raniti pa ponižati, kaj vas uči? Vedno to, ohranjaj svoje polje. In če drugače ne morete, lahko rečete, vidim, da imaš naporen dan. Vidim, da imaš težave z zdravjem. Karkoli. Ohranjajte svoje polje močno. Naslednja stvar, vsi ti ljudje, ki nas učijo, kaj lahko ponavljate? Blagoslavljam te v imenu Kristusove ljubezni in ti dovoljujem, da odideš iz mojega življenja. No, to je pa zdaj afirmacija, ker jaz če zdaj rečem, blagoslavljam te in ti dovoljujem, da odideš iz mojega življenja. Pomeni, da mu jaz lahko pošiljam mojo jezo,
Če pa jaz rečem, blagoslavljam te v imenu Kristusove ljubezni in ti dovoljujem, da odideš iz mojega življenja, pa pomeni, da je to zdaj čist druga vibracija. Ne padam več na isto tako nizko vibracijo, ampak ohranjam svoje polje moči. In to je tisto, ohranjajte svoje polje moči. Kaj še lahko naredite? Kjerkoli boste odprli, ne vem, vzamete karte, prehod v novo dobo. In da, če zdajle pogledamo, kakšno je sporočilo stvarstva za vse tiste svetle duše, ki se učite svoje samovrednosti, ki se učite ohranjati svoje polje. Kaj je ta trenutek za vas najbolj pomembno, da slišite, da izveste, da se zavedate, da enostavno dobite sporočilo. 3 sporočila za vas, da vidimo. Pripadnost, angeli in resnica. Ti si popolna. Dovoljuj si videti jasno in dovoljuj si videti resnico. To je karta številka 9. Boginja v tebi pozna vse odgovore. Dobivaš popoln odgovor. Modrost je v tebi. Vse tvoje odločitve in vsa tvoja dejanja so pravilna. Naj bo tvoj duh miren. Hodiš v svetlobi vere in samozavesti. Zaupaj procesu življenja. Dobili smo naprej pripadnost. Ti si človek, si bitje svetlobe, ki deluje v dobrobit vseh. To je karta 75. Da vidimo še to sporočilo. Čeprav je včasih videti, da so te vsi zapustili, se zavedaj, da nikoli nisi sama. Vse stvarstvo te podpira. Prepušča se toku življenja, obdaja te narava, prepusti se zvokom življenja, obdaja te izobilje. In zdaj si ponavljaj, jaz sem del velike slike, del mogočnega procesa. In potem so prišli angeli. Angeli so tu, poslani so mi, da me ljubijo, vodijo, ščitijo in mi pomagajo. In to sporočilo, glejte, za vas je, da razumete, da vsaka šola je potrebna za vaš napredek, razvoj. Angeli čakajo, da jih prosiš za pomoč. Vse, kar moraš vedeti, prihaja iz neskončne navzočnosti v tebi. Neskončna inteligenca deluje skozi tebe. Tvoje misli, besede in dejanja izražajo brezpogojno ljubezen, mir in dobro voljo za vse ljudi. Zavedaj se, da vse to, kar daješ, se ti v izobilju vrača nazaj. Zato poglej. Izražaj mir in dobro voljo za vse ljudi. Se pravi, da ti izražaš mir, moraš biti mir. Nekdo ti reče, ti si ločenka, ne vem, tako kot ta soseda. Kaj bi naredila? Sebe poglej, to je dece. In pademo v dramo. Za koga že? Nihče na tem svetu, ampak res nihče, ni vreden, da mu podarimo svojo energijo. Razen mi sami. Nihče. Tega se zavedajte. Ohranjajte svojo energijo in ta vaša energija bo zmerom bolj celostna. In vse ti odnosi, ki pridejo, ti samo pokažejo, avč, zaboleli je, tole pa boli. Kaj moram se naučiti, kaj imam za pozdrav, kaj je moj naslednji korak. In boste videli vse odgovore, boste dobili takole na dlani. Tako da, naj se vam zgodi vse dobro. Vemo še eno sporočilo, karta Ošo Zen Tarot, stvarnik, vodstvo, angeli. Kaj je ta trenutek pomembno za tele svetle duše, ki vem, da jih življenje mogoče premetava, mogoče so sredi orkana. Kaj je tisto, kar je pomembno? Potlačitev, osvobajanje vrvi ste dobili in žalobnost in svoboda. Svoboda je prišla ven, lejte, svoboda.
Osvobajanje jeklenih vezi. Kako naj pokažem? To ključi imam tukaj, da je pač svetlo. Tole je prišlo ven. In naslednja stvar, pejte v samo, dajte pogruntati, kaj je tisto, kar vas zadržuje in osvobodite, svoboda, lejte. Kletka se je odprla. Lahko greste naprej, nič več ujetništva. Prav čutim, ta trenutek se res čistijo, tiste najhujše vezi, tisto, kar vas drži že iz življenja v življenje, ta trenutek rušite te verige. In te verige, lejte, ne grejo stran na agresijo, ampak v miru. In ko greš pogledat, lejte, ne vem, kako naj vam povem, kako jaz vidim, ko greš pogledat svoje polje in pogledaš svojo roko, pač zaznaš intuicijo in se vprašaš, a imam jaz tukaj okove? Ne. Jaz imam ketnico tukaj. Ok, zdaj pa če pogledam, kaj je ta ketnica, to vidim. Ketnico imam. Na koga je priklopljena ta? Na sredinec, na zakon. Aha, se pravi povezana na vse tiste zakone iz preteklih življenjskih. Jaz vem, kaj bom zdaj delala, ne bom še govorila, ko bom naredila, vam bom povedala, ampak točno vem, kaj imam za narediti. Očitno imam še tukaj noter eno energijsko povezavo preko prstanca na zapestje, ampak je ketenca. To je tako ketenca bakrena, da jo lahko prestrižem. Imam nekaj v planu, kar bom naredila in očitno je še to delček, ki ga imam jaz za narediti. Verjemite mi, da imate toliko močno intuicijo, če zaprete oči, če vprašate, imam jaz okove, kaj imam na okrogležno, bolečina te vodi. In če imaš recimo tukaj gor, pride bolečina, vprašaš, kaj imam, čelado čez glavo, pokrov. Ok, kaj je ta pokrov čez glavo? In lahko daš vprašanje, kje sem ga dobila. Lamurija, nekdo me je hotel dati pod pokrov. In potem samo zdravilna molitev dekodiranja, stvarnik, če v skladu z božanskimi zakoni naj se sčisti ta pokrov, v vseh smerih časa in prostora, naj se vse nivoji moje duše napolnijo zdravilno božjo svetlobo. Ko grejo te zadeve, zaupajte. Sebi imate moč, imate dovolj močno intuicijo, govori vam vaša duša, samo prosim vas, poslušajte jo. Vaša duša že kriči, zbudi se. In imaš neko bolečino in mogoče se ukvarjaš z naklofenom, ne pa s poročilom duše. Pejte se ukvarjati s poročili duše in boste videli, kako je fajn, ko te nič ne boli, kako je fajn, ko si gibčen, ko se lahko, ko enostavno si gibčen. Toliko je to fajn. In to pomeni, da si pretočen. Tako da delajte za sebe korake, delajte te korake za svoje otroke, ker ste z njimi energijsko povezani, za svoje vnuke, ker jih mogoče še ni, pa nekoč bojo, počistite to kramo, ker tega res ne potrebujete več. Tako da v vašem življenju vam želim vse dobro in koliko dolg video je nastal. Tako da očitno je to sporočilo, ki je potrebno ta trenutek za vas. Jutri se zaključuje obdobje retrogradnega Merkurja, oziroma mogoče boste že gledali, to je 3. junij. In to pomeni, da je bilo zdaj eno kar zanimivo obdobje, ki je pokazalo tudi tam svetlino, kje so naše šibkosti. Pejte pa počiste to. Boste videli, imate moč v sebi. Uživajte in vse dobro vam želim v vašem življenju. Samo prosite in boste videli, in vam bo dano. Res vam bo dano. Uživajte.